не крайньо мочі. Усі. Тут заправі ні парцелірам, тільки не прийде. Та пам'ята, пожив себе, та поспрох не раб, та пам'ятає дешлішим, а пак то є доволі. Вісте, дійство є неке. Усе, кар є данес в нас проти здравим розумом, є заради тега, кер ні равновесія. Više imamo gospodarske težave, več imamo zla, več kriminala, več tega, več onega. Ampak zakaj? Samo zaradi tega, ker ne živimo v normah ravnovesja. Vsakdo med nami, če poišče kakorkoli v sebi vzrok, zakaj ni zadovoljen s svojim življenjem, mora vedeti, da je sam kriv. Lepo bo te rekli, ja nega lomče, ali sem jaz tole državo zafuru, ali je to, ne. Glejmo nekaj. Če gledamo iz stališča duhovnega sveta, vemo nekaj, da je življenje tako rekoč večno. Kako večno? Iz ene oblike življenja gremo v drugo, vmes pa imenujemo prostor, kjer se lahko seli beseda smrti. Smrti ni. Smrt je samo oblika tistega imena, ki naredi premor med enim življenjem v drugo življenje. In zdaj, če gledamo, izbrali smo si sami pot sedajnega življenja. Ampak to življenje ima velike trnke, na katere mi nasedamo. Mi računamo, da smo prišli na svet na ohcu. Ne. Življenje je ena sama oblika trpljenja. Zakaj? Ker moramo sprejeti tisto, kar ne maramo. Ampak moramo. Zakaj pa moramo? Iz duhovnega stališča gledano je zato, da smo kos težavam na duhovnem notranjem polju. Ljubečnost. Kakšna ljubečnost pa je danes na našem planetu? To je pravzaprav lahko rečemo klavnica. Na vseh krajih kontinentov se pobijajo, delajo težave na taki primitivni obliki, da rečemo, a je človek sploh še imena vreden ali je bolj žival v svojem moralni etiki boljši. Da otroci umirajo. Statistika je pokazala, da vsak dan jih čez 30 tisoč otrok umre od lakote. A se sploh razumete, kaj je to za ena številka? Nas je toliko milijard, 7 ali 8 milijard bo vsak čas. In gledamo, ja potem pa ta številka res 30 tisoč niti ni velika. Ampak, da pa je ta kriza prisluhnila tudi v naše vrste, pa nismo verjeli. Mi smo verjeli, Slovenija je zelo razvita. Zelo razvita od določenih azijskih držav, pa ne vem, ta prišli. Ja, pri nas so otroci lačni. A v istem momentu mi govorimo o prestižu prehrambenega artikla. Zdaj pa gledamo nekaj. Kaj pravzaprav doni v naših srcih? Doni samo eno. Kako bom preživ na materialnem področju? Danes, če bi mi rekli, ali je sveto pismo vrednota, pa bi rekel eno ti, če bi šel na en otok, pa bi sam živel, kjero knjigo bi zbral. Pred nekaj leti bi človek rekel sveto pismo. Veste, kaj pa danes reže? Računalnik. Ja, ker ne more več živeti, ker je postal kaj? Sužen slehrnih oblik, ki jih novotarija prinese po tehnični platformi, zelo koristna po duhovni teosiromaši. Tista toplina, ki mora biti srž našega življenja, je zginila. Ostali smo zombi, roboti. In vsi tle noter, kar nas je. Kdaj se iskreno lahko smejete? Kdaj iskreno jokate? Kdaj iskreno živite v notranjem sočutju? Ni tega. Gledamo in rečemo,
pa je rešitev iz tega? Nima. Ker smo zasvojeni, tako kot so alkoholiki, kot so tisti, kateri mamila jemljajo. Tako smo zasvojeni iz materialnega stališča gledanja življenja. Kaj moramo narediti? Najprej moramo nadrgljati, kot se reče, do zadnjega trenutka. Vsakdo, ki bo preživel krizo v notranjosti, se bo prebudil. Kaj ti, Joško je govoril in je veliko kaj podaril. Bit našega življenja skozi vsa življenja bo vedno zavedanje. Zastoj govorimo, zastoj delamo dobra dela, če jih ne delamo z zavedanjem. Veste, kaj pa je zavedanje? Poglejte dihanje. Dihamo. Vsak diha, kdo pa ne diha? Redki so, ki ne dihajo. Ampak te so nabrito. Kdor pa diha, se pa ne zaveda, da diha. Dihanje smatra, da je to pravzaprav naloga telesa, kateri je moj sužen. Kateremu sem sužen. Ne. Dihanje je pravzaprav samo to, da se lahko nadaljuje pot našega življenja, da pa s tem tudi sprejemamo nevidno energijo, brez katere ni moč živeti. Kakšna energija je potrebna človeku? Ne tista energija, ki jo dobiš preko mleka, hrane, pijače, temveč tista energija, ki prihaja iz dna srca, duhovnega srca, ne srca, ki bije dum, dum, dum. In če gledamo to, potem rečemo, ali smo srečni? Ne, na tem svetu ne moramo govoriti o sreči. Kaj je sreča? Že redki danes ve. Udarci ekonomski, ki so razpolovili srečne že družine. Danes je nekaj milijonov ljudi na cesti brezposelni. In nimajo virov nikakršnih na za lepo jutrašnje življenje. Vidite, če tako gledamo, rečemo, kaj pa potem lahko dobimo v nadomestilo, ko nam borza ne daje več dovolj. Mi moramo sprejeti. Vse, kar se dogaja na tem planetu, je težko, če tega ne sprejmeš. Če si lačen, sprejmi, da si lačen. Boš pa rekel, ja, kako pa pa živ. Preživo boš, ali boš rekel to ali ne. Toda laže ti bo. Zakaj? Ker boš to težavo prenesel sebi svoj možganski um notranjega duhovnega sveta. In boš rekel, to je dar Božji. Kaj? To je dar Božji. Da, to je dar Božji. Kaj ti na vse zadnje premagati težave, to je herojstvo. Jamrati, jamrati na posak. In ni med nami enega, ki bi rekel, ja srečen sem, zadovoljen sem. Kljub temu, da kad, ko zgubi še tisto, kar je imel, reče, pa je bilo tako lepo. Pa jaz pa tukaj jamro. Seveda, ker smo vzeli, da je to neka metoda samozdravljenja. Samozdravljenje je to, da jemlješ vse, kar je v tvojem življenju, dobrega ali slabega, naročeno za to, da se dvigujemo v duhovnem svetu. Ta duhovni svet je čudni, zato ker so ga prevzeli ljudje, ki nimajo duhovnih notranjih vrednot, duhovščina, ali ima družinsko življenje. Kaj pa on ve, kaj je ljubezen, dejati otroku, ženi, enemu, drugemu, mlačnemu. Nič oni živijo po faraonsko za sebe. Ampak taki ne morejo dati tistega, kar mora, kar lahko da človek, ki je obremenjen z nenehnimi družinskimi težavami, kakršnimkoli. Mi smo tisti, ki dajemo pot človeštvu, kako je treba živeti. Ker smo pravzaprav učenci in učitelji. Po nam vidijo, če ti znaš samo jamrat, kašen pa si ti človek, kašen guru si, kaj ti nose zadnje, moč pomoči v takšnem času je že beseda briljant. Topla beseda rešuje mnogim življenjem.
On še rekel, ja kako? Dobil je nenadoma neko nevidno notranjo energijo in se prebija skozi življenje, sicer zavestjo, da je to križ, ki ga je dobil za svojim rojstvom. Noben na tem svetu ne živi brez težav. Zdaj pa gledamo, stojimo pred časom, ko pravijo, da stojimo pred katastrofo. V redu, katastrofe bojo. Zakaj? Zaradi tega, ker so stvari prišle do te meje, da več ne nadzorujemo zemljskega planetarnega sistema. Uničujemo. To je pravzaprav edino, kar smo imeli, mir na tem planetu, katerega smo pa mi uzurpirali, oduzeli za sebe in ga krojimo za svoje interese. Milijarde ton žvepla in takih in sličnih stvari se dogaja vsak dan, vsak dan, vsak dan, že celo stoletje. In kaj je iza tega postane? Človek postane brezbrižen do drugega. Kaj pa je pol, če tisti doline ne dihajo več kot gore? Klinci gleda, pa se ne preselijo. Ne. Popolna, neutralna oblika naše presoje je postala. Nam ni figo mar. In dokaj se sočutje ne prebudi v človeku. Ne more se spremeniti. Kaj ti spremeniti se po nekem paragrafu od grožja nove, neke nove oblasti? Te zakoni ne veljajo nič. Zakon, ki velja, je edini ta, ki se nastane v duhovni notranji bolečini. Ko rečeš, moj Bog, pomagati moram. Nekaj moramo narediti. Kaj pa to, ki gremo na ceste? Veste, to je krik v prazno. Zakaj? Ker bi morali celotno restaurirati vse. Vzemimo hišo, zemljotrese. Zaburali je to, bajto. In ko pride komisija, pravi, ja, tole sanacija bo pa draga. Poglej, vsi temelji so šli. Ampak jo bomo malo zamaltirati, pa bo spet dobra. No, se zadnje pa vrečemo tako. Taka bajta je edina, da se lahko v njej živi, koliko toliko dostojno, da se do taj porušimo. In novo se stavi. Mi pa smo zadovoljni za majhno spremembo sebe. No, bo še kako. Ker pravi, vsakdo pravi, še nobena juha se ne poje tako vroča, kot se skuha. To je res. Toda mi smo pa šli zdaj v stanje, ko moramo za sebe dejati odgovor. Koliko sem jaz sposoben sebi dati moči, da ja dajem lahko drugim. Če sam jamram, s tem okužujem. Mi smo okuženi z rakom nezadovoljstva. Veste, vse ima, pa še tisto, kar ima, smatra, da ima premalo. A zakaj? Zaradi tega, ker je duh pa telo različen na svojih zahtevah. Duh je srečen, če dam lepo besedo, če dam lepo pomoč človeku, ki je v težavah. Aha, materialen pa. Sploh nima veze s tem. Zakoni so pravzaprav, lahko rečemo, le črke, katere nam daje jamstvo, da sreče ne more biti, ker je le črka. Revje, ljudje pravijo, ja z molitvijo si bomo pomagali. Veste, pravijo, ko pomagaj si in Bog te bo pomagal. Mi moramo vedeti, da brez vere, ampak tiste vere v sebi, ki nas duševno in duhovno dvižuje, je težko živeti. Skoraj ne bo vse. Toda brez teh religij, ki bojo več ali manj v bodočnem, počasi izgubile svoj pomen. In postale bojo kaj? Postale bojo spomin nekega vraževerstva, ki je bil uverjen, da so nebesa samo za boljše ljudi in to v nebesih. Za nas reveže pa dol. V prikliče tako zvani pekel. Mi pa že vprašamo, a smo res zato rojeni, da bomo postali samo simbol nesreče? Ne, človek je zato ustvarjen, da bo postalo družbeno sistemizirano. Sem v sreči. Sreče pa ne marajo naši voditelji.
Kajti dokler smo nesrečni, smo odvisni od njih. Čim si pa srečen, kaj boš pa razmišljal, kako boš komu kaj pomagal. Danes, če gledamo, danes ne ločimo več sreče pa nesreče. Ker smo se priučili na to, da je vse narobe. Pa ni narobe. Narobe je v naših možganih. Zato se mi tukaj dobivamo. Ne dobivamo se zaradi tega, da vam pamet sodimo. Temveč zato, da najdete vsak zase svoje lastno pot. Ker ta pot, ki jo ti rabiš, jo ono ni nič pomembno. Pomembna je le ta, da je pot v obliki ljubezni, ljubečnosti. Če je ljubečnost, potem je prava tvoja pot. Pa bo še rekel, ja, to se pa ne obrestuje. So danes zdravniki, ki zdravijo samo za honorar. Zdravniki, ki znajo človeka ceniti samo po denarni obliki. So določeni, katere cenimo samo zaradi zunajnih bleščečih nazivov. Je predsednik, je to in ono. V resnici pa je najbolj pokvarjen. Zakaj? Ker si je prizadel mnenje, da ima on pravico živeti na neplodnih tlah, treh za koristjo. Dobre, ni moj namen danes, da bom samo tako jamral. Temveč, da vam povem nekaj. Če vemo, da bo poplava, kaj se dogaja? V krajih, kjer so bile zdaj v tem letu in prejšnjih časovnih dobah poplave, so se ljudje že nekaj naučili. Žakle so pripravili, noter so dali neki, to se pravi, so se pripravili. Ampak novi konflikti, nove težave dajejo spet neke nove oblike potrebe. Ravno tako je s človeškim življenjem. Tisto, kar si pridobil včeraj, tista znanost, je nič. Prebral sem, da je en zelo pametno rekel, če bi danes najprimitivnejšega človeka preselil v srednji vek, on bi bil največji znanstvenik. On bi bil največji, najbolj pameten človek na svetu. Ampak zakaj? Mi moramo vedeti, da z dnevom v dan moramo sprejemati novitarje, nove stvari, kajti tisto, kar je bilo včeraj, je danes že zastarelo. Mi pa rabimo sok življenja sedajnega trenutka. V sedajnem trenutku je treba poiskati, kaj? Vir, ki nam bo dal, ki ti bo dal življenje. To pa je umetnost. Kajti mi smo preveč enosmirno usmerili. In zdaj se vprašamo, kako pa bi mi lahko naredili eno uspešno garancijo spremembe. Poglejte, možgani so pravzaprav naše orodje. Možgane mi uporabljamo v taki obliki, da naše zadnje možgani vodijo nas, ne mi možgani. Kajti oni so se narezili, to je možganom, to je dobra stvar, to je dobra stvar in to sprejemamo. Kljub temu, da rak nastaja zaradi teh in teh tegob in takih nevšečnosti. A ne spremeni tega, ker možgani so to usvojili kot formo življenja. Zdaj pa gledamo. Misel je ena najmočnejših energij na tem našem planetu. Boste rekli, kaj je misel, kaj pa je misel? Moja misel je tako majhna, da nam se zadnje sploh ni treba omenjati. A ne. Misel je tista, ki je našemu planetu dala vrh vrednosti življenja. Ne zunajna energija. Zunajna energija je samo dala to, da daje energijo, ki jo potrebuje telo. Kar jo pa rabi človek za svoje srečno preživetje, je pa v nas. Je pa v našem mislenju svetu. Zdaj pa pravimo afirmacije. Kot papagaj ponavljati, srečen sem, srečen sem, srečen sem. To je za norce dolažba, za zdravega človeka pa neumna. Pa pravi, kaj čem s tem afirmacijo? Jaz moram to srečo okusiti, čutiti. Kako je bom čutil? Ja, veste, težko.
Zakaj? Zaradi tega, ker več ne znamo ceniti notranjega bogatstva. Smo bolj navezani na televizijo, bolj navezani na uno, tretje, devete, avtomobilno, ne vem kaj še ne. Aha. No, pa gledajmo zdaj. Afirmacija mora biti kaj? Hrana, da razmislimo, kaj ta afirmacija ima namen. Poiskati sebi napake je najtežje. Zakaj? Ker smo zadovoljni z njim. Veste, ljudje so celo srečni, so bolani. Karkoli bo človek rekel, da je to pa za norišnico. Ne. Ker se nima še v drugem hvat. Hvali se, da je bolan. In s tem dobi sočutje od drugih, ja, Lojska, se bo boljše. Ja, ne. Če pa ne bo jamrala, bo pa rekla, Lojska še prenova živi. A pa zdaj, če gledamo tako, pa rečemo kaj. Misel, če ni koncentrirana v točko, nima nobene moči. Tisti, ki moli, če moli, oče reš, kateri smo misli, pa nekaj, to je opravo svoje, te pa spati. Veste, to je tisto, kar delamo v obliki našega življenja. Vsaka misel je podobna oče našo. Brez da bi je razumeli, da je srž misli ta, da gremo k razvoju višjim. Ne da stacioniramo, ne da živimo, pa da se s tem potolarimo. Zdaj pa rečemo, kakšna afirmacija pa bi moral jaz imeti, da bi se spremenil. Res je, nekega recepta ni za vse isti. Vsakdo je planet zase. Vsakdo je življenje zase. Ti moraš najprej spoznati sebe. Kdo bo spoznal sebe? Ja, ponovat preko odvetnika na sodišču. Takrat pa vedi ljuba raba. Do tistega časa, ko pa ni bilo na sodišču, je pa smatral, da je koristen, dober in pošten in ne kaj. Vsi te tajkuni, ki se danes nahajajo v oblikah sobe, da niso pač najboljši, pa ne vem. Smo jim častili, se klanjali in ulizavali se. Zakaj? Ker smo verjeli, da so dobri po svojem gledišču. Danes pa vemo nekaj. Spremeniti moramo slehernega. Ni človeka na našem planetu skoraj, ki ne bi kradil. Ker se ne zaveda, da krade. Krade je čas. A veste, kaj je čas življenja? Najdražje, kar imaš v tem svetu v življenju, je čas. V tem času ti lahko sebe dvigneš, osrečiš, onesrečiš. Pa da čas lahko daš v žep. Ampak čas je tisti, katerega imamo na pretek. Pa ga krademo za prazne nič. Za prazne stvari, prazne zabave, prazne politične kuhje. In tako dalje, tako dalje. Zdaj pa, jaz sem dosti krat razmišljal, kako bi najlažje povedal, kako se človek lahko koncentrira na to, da misli daje energijo, ki je tista, ki ne pospeši, da se začne delati. Ker sama želja, sama se ne bo nič naredila. Energije volje pa nimamo. Zakaj ne? Ker smo bolani. Bolani, ker smo zadovoljni svojim življenjem, jamramo po ves čas. Pa se pa vprašamo. Dobro, kako ne naredim, da bom začel dobivati notranjo moč, da se bo moja afirmacija, moja želja, moja zapoved uresničevala. To je tako, veste, sonce vsakemu sije. Vzemi lečo, pa jo izpostavi, da bo sončni žarek in boš umahnil roko. Ker tist mali žarek, ki ti je prijeten, bo naenkrat nastal vroč, pekoč in boš roko umahnil. Zakaj? Ker je koncentrirano na eno točko. To se pravi, misel, ki jo lahko desetkrat, stokrat ponavljaš, oče neš, kaj blablabla, to ni nič. Če pa bo ta misel v eno točko,
ki pa bo točka velika toliko, ker je glava od bucke, šivanke. Aha, potem boš pa videl, da je v tej mali stvari ogromna energija, ogromna moč. Zdaj pravijo znanstveniki, pa te vzoči tudi, važno je naše valovanje možganov. Oh, Marija, še to, kje pa, kakšno valovanje. Mi vemo, da od valovanja je odvisno, koliko smo mi resnično pri stvari. Kadar smo v afektu, v jezi, je čisto drugače gibanje možganskih celic, možganskih energetskih pot. Kadar smo umirjeni, kadar smo srečni, je čisto drugo. Kadar smo v spanju, spet čisto drugo. Pa smo prišli do tega, da je eno stanje, ki nam daje garancijo, da je najbližja pot, da bomo lahko spremenili sebe, je to, da najprej poskrbimo za to nihalno stopno. Ta nihalna stopna se imenuje alfa stanje. Ampak alfa stanje, kako pa bom prišel v alfa stanje? Veste, danes, ko govorimo, delamo, istočasno šofer gleda, mene posluša, na cesto gleda, znake gleda, še malo na uro pogleda, malo še potelefonira in pravimo, kako je bil osredotočen na vožnjo. Zelo malo. Vse je bilo razparcelirano. No, zdaj pa gledam. Vsakdo se lahko naredi nekaj. Vzemite doma en lonc, kakšen koli je, če je mehen, je še boljše, da ne bo to preveč težavno delo. V njega nalijte malo vode. Za en kozarc, dva kozarca, ne več. Potem pa dej noter za eno malo žličko gline. Pa mešaj. Kaj bo? Mutno. Boš hotel videti dno, ga ne boš videl. Zakaj? Ker je v valovih se ta glina preselila v celo področje. Tako, kot naše misli. Ko gremo semle, imate stotero misli v glavi, v zavestno in nezavestno. Podzavestno, ne vem kako rekel. Ne nehno možgani brlijo, delajo, delajo. Mi bi pa rad merili. No, tukaj je pa zdaj ta, ko si dal to glino noter, glino pa dobiš posod. Če je njih že v apoteki, pet majo. Zdaj je pozi Božje, ne. In boš se nabral gline za cel življenje. Pa bo dost, če bo četrt kile. Malo žličko daš noter in zavrtiš, zavrtiš, zavrtiš. Potem pa vidiš, da je ta gmota taka, da ne vidiš kaj. Sam nekaj gmotnega. Zdaj pa greš v to, kot pravimo, v točko. Gledaš v ta lonec ali piskrček. Pa ne misliš na to, a bo teta prišla, ali bo stric prišel, a bo pokojnina, ne bo, ali bo eno drugo. Temveč glej samo to. Bodi resnično samo tem. In čakaj, da boš videl, ko bo voda postala zopet čista. Vidna bo dno. Vidno bo dno. Takrat si v alfa stanju. Zakaj? Ker ko si se posvetil te točki, si prišel v tisto mirovanje, brez katerega ni moč možganja uporabljati za spremembo. Ker vse jemljamo na lahko. Bože, zdaj pa ne. Zdaj pa gledaš to in praviš. Kako je? Še zmeram ne vidim. Neč ljudska ne misliš. Nobenih mislenih vzorov. In ko se tako otreseš vsega balasta, kar je nenehno v možganih, v vsakemu človeku, ne v meni je, v tebi pa ni. In kaj se zgodi? Takrat, ko si se temu podlegel, mogoče četrt ure, tudi včasih pol ure, potem pa reči, to moram. In boš videl, da bo začela tista
Energija, ki si jo v čistem možgovnem intervalu sprejel, bo začela delovati. Ne bo več površno sprejeta. Tako, kot naprimer Lojze, veš, kaj si rekel? Istočasno mene poslušal, pa še nekaj gledal. Sredno si je še bila kakšna francka tako vredna greha, gleda pogled. No, in če tako gledamo, pa rečemo, kaj pa bom naredil? To je pot do tega, da bom učrstil sebe za spremembo. Brez spremembe ne bo srečen, ker nesreča je rezultat tega, da nisi na pravi ravni ravnovesja. Noben ne more biti srečen, če ni v ravnovesju. Kdo pa je srečen? Zlučijo ga boš iskal. Zakaj? Ker so prerasle želje, težnje v človeškem naravi. Ni več zadovoljen s seboj. Kdo pa je zadovoljen? S tako metodo boš postajal, tako rekoč, spremljevalec nove energije, ki se bo porodila zaradi tega, ker si najprej naredil red v stanovanju. Če pa imaš tukaj nogavice, tole gate, tole uro, tretja, četrta, žlica, pendoj, ne bo nič. Zakaj? Zaradi tega, ker je razstreženo vse. Če pa hočeš narediti, moraš najprej narediti red. In ta red je zdaj v možganih. Zdaj bo pa ta miselna stvar. V enem bo rekel, zmagala bom. Dobila bom službo. Zdaj bo pa rekla, koliko procentov pa je tega, da bo dobila službo? Veste, vira je. Ko se navadiš v verovanje, tudi kaj ne boš dobil službe, si zlahka ta čas predstavil, ker nisi bil na nivoju nezadovoljstva. Nisi jo dobil in boš sploh pozabil, da si imel to v sebi kot potrebo, ker si preživel. Težko je to razlagati, ker smo razumna bitja. Razum pravi, ja, to je Igor, tole klopta, sam to ni tisto, kar rabimo. To je tisto, kar rabimo. Spremembo rabimo. Zavedanje, da bez spremembe ne bo srečen, ne bo uspeha, ne boš junak v razdobju krize. Jutri bojo krize. Ne, da so jutri. Milijoni jih imajo že danes. Kaj pa tisti, ki je tisoče in tisoče poplavljencev bi odnesel vse. Dnarja pa države nimajo, da bi pomagali. Živijo na razvalinah, tako rekoč, nekdajnega življenja. Pa kaj? Ali morajo res zaradi tistih črepini in tistega vsega umreti? Ne. Dajmo jim moč. Kdo, kako pa jim damo moč? Ker vi morate vedeti, da na celem planetu imamo kolektivno energijo. Tele notar zdaj je kolektivna energija. Čeprav vi, vsak zase gleda. Toda volumen, če gledamo globalno, je samo ena energija. Kakšna energija, ki je treba prečistiti. Energija, ki je energija, ampak ne deluje, kot bi morala. Pa se rečemo nekaj. Kaj ne naredim, ko prilejo te fantastične informacije? Zemljotres, karkoli že. Sprejmite. Mi moramo vedeti, zakaj smo prišli na ta svet. Prišli smo na ta svet zaradi tega, da bomo postali iz gosence metulj. Ta preoblika je vsakemu določena kot odrejen. Nobeden ni prišel samo zaradi tega, da bo živel pa ploskal. Ampak da se bo to celo preselil v metulja. Metulja, duhovnega metulja. Ne tizga, tam je, da jo znam prinesel, pošeljko, da sem pa že metulja. Ta metulj, to je tisto, kar mora biti v našem notranjem življenju. Zemeljske zahteve počasi izginjajo. Poglejte, koliko ropotije imamo doma, ki jo še vedno čuvamo, Bogu nepotrebne. Pa se jih ne moramo otresti. Zakaj? Ker smo se prilastili. Tako smo se prilastili tudi planet.
da je to planet naš in da z njim lahko delamo krčmo. Mi smo turisti v tej obliki. Mi moramo se zavedati, če hočemo imeti srečo, moramo dobiti notranjo zadovoljstvo do te sreče. Moramo tudi prispevati. No, zdaj, oprostite, če bom kvele mečka se vsedil, pa pogledal nekaj, kaj moram vam še dele povedati. Veste, ker tega je toliko? Ja. Ja, če. Veste, smeh. Smeh je eno obrambno orožje. Kadar smo v hudih stiskah, moramo vedeti, da smeh dela razdaljo med težavami in nami. Seveda, smeh, če je ponarejen, če je lažen, je destruktiv, je škodljiv. Norci se smejejo brez roka. V Ameriki so obstojale določene cele ekipe, ki so nam dejali, da je smeh potreben. Pa so potem naenkrat zakričali, dost tega, nikar, ker so spoznali, da se je začela nova kolobocija miselnega vzorca v možganih. Ljudje so se smejali celo na pogrebu in so spoznali, da je nesreča pravzaprav dobrobit. In tako dalje, in tako dalje. Ker ni več ločil ničesar. Smejil se je svoje lastne neumnosti. In koliko so ljudje zagrabili, ker so bili uverjeni, če se bom smejil, ne bo več ležal. Pa so se pa smejali znanstveniki. Kdo je pa to sprožil? Naš sedajni motorični razum, ki nima nič duhovno vrednoto. Veste, če gledamo duhovni svet, pa fizični svet, moramo vedeti, da sta to dva nasprotujoča. Kar govorijo možgani, moraš vedeti. To je delo možganov sedajne civilizacije, ki bo jutri ta civilizacija zgubila vsak ugled. Zakaj? Ker namesto sedajnega, nezmožnega življenja, ljubezni pa ljubečnosti, bo nastala druga oblika življenja. Bo raj napram sedajnemu. A še zmeram ne bo raj za prihodno. Tako kot tisto, ko pravi, danes te ljubim bolj kot včeraj, a manj kot jutri. In če tako gledaš, vidiš, da razvoj, hočeš, nočeš, gre naprej. Z vsakim dnem postajaš drug, čeprav ti tega oblikovno ne čutiš. Zakaj? Ker ne daješ pozornosti temu. Zaradi tega, ker si zadovoljen s tem, da ne veš, da si butast. Zadovoljen si, da si butast. Zakaj? Ker s čim bolj se zadovoljiš z butastom, manj nosiš v sebi misel odgovornosti. Ja, tisti, kateri gre v precep, kaj je moralno in kaj ni moralno, bo z zavedanjem iskanja moralnosti najdu, kje je amoralen. Drugač bo pa zadovoljen. Danes je prešuštvo, kriminal, ponaredbe, nasilje. Normalna oblika životarjenja. Advokati in sodišči imajo toliko posla, da se jim cvre v denarni zalogi. Zakaj? Ja, zaradi tega, ker nimamo nobene več notranje stimulacije. Kaj moja morala dovoli, kaj ne? Mi smo amoralni. Vse, kar delamo, delamo. In si gleda. Po meni potop. Ne bo že mlajša generacija trpela. Mi pa moramo vedeti, da mi na tem planetu praktično predstavljamo celoto. Ker smo duhovno na svetu samo ena. Duhovno svet. No, zdaj bom pogledal, kjer je to še biti, se ne bo tako hodo. Zdaj, če gledamo, mnogi bi radi imeli srečno življenje. Ni ga na svetu, ki ne bi tega rad imel. Toda, mi moramo vedeti, pa boste rekli, ja, Igor, se to pa ti že velikrat nam povedal. Da. Sam vidite, eno, zakon prirode je ta, tisočkrat laž, tisoč govori isto, laž bo postala resnica. Nam se to vseli v nas
In mi lažemo, ne da se zavedamo, da lažemo. Zakaj? Ker smo z lažjo prišli do spoznanja. Mi smo verjeli, da je ta minister pa ta poštenjaka. Enega lepega dne se je razblinilo, da je poneveril toliko in toliko, pokradil. Ne vem, kaj vse je naredil. Pa pa se čudno. In tako smo volili. Da, zakaj? Ker nismo šli v notranjost človeka. Mi smo ga iskali po zunanjosti, po njegovi formi, po njegovem jezikovnem adresarju. Ali bo v kratkem kakšne spremembe? Ne more biti. Zakaj ne? Ker mi se ne spreminjamo kot celota. Posameznik, ali to kaj pomeni? Hvala. Ti si lahko sredi nesrečno žal, v istem zosu pa srečen. Zakaj? Zato, ker imaš svoje jadro, svoje notranjo vest, svoje notranjo srečo, svoje notranje misljenje vzorce. Tako da mi moramo videti v celoti pred, smo pred časom svetovne krize. Krize grozodejstva. Jaz sem preživel dve vojne in sem videl, kaj vojna naredi. Poneumi ljudje, miroljubi ljudje postanejo zveri. In takrat se ta umor, to strašno dejanje, ne postavlja kot moralno, ne moralno. To je normalno. Vojna je zato, da se pobija. In zdaj gledamo, milijoni so zgubili v tej vojni življenja. Koliko jih je bilo zaradi tega sojeno? Malo. Par ljudi. Napram milijonom. In se vprašamo, ja, a smo zdaj kaj boljši? Ne, ne, ne. Zakaj ne? Zaradi tega, ker vso dobo, od druge svetovne vojne pa do zdaj, smo samo delali na razvoju tehnike. Umskega. Ne srčnega, ne kulturnega. Otroci nas niti ne pozdravljajo, niti ne spoštujejo. Starši so fijo vredni. Zakaj? Ker jim nismo vsadili ljubezni. Mi bi pa radi imeli popolne. Mi smo tisti zločinci. Ker jim nismo dali tisto, kar rabijo za življenje. In zato imamo zdaj tukaj, v tej mali dvoranci, v tej mali sobici, razpravo. Ali bomo kar naprej tavali v nedoumlju, kako se spremeniti. Poišči. Poišči sebe zvečer, predno zaspiš. Ali si zadovoljen z svojim duhovnim življenjem? Ali si res dal temu življenju vrednoto? Ali samo skrbiš, a bo avto popravljen, a bo karambola, a bo to ali una ali tretje? Samo zemeljsko. Mi pa tukaj prihajamo zaradi tega, da bi naredili korak v duhovnem svetu. Veste, duhovščina je zabredla v tako godlo, da danes že verni ljudje ne verjamejo niti več. Ne papežu, ne temu, ne unemu, zakaj. Ker vsi ti so poborniki vseh zločinov, vseh krivic. Pa se pa rečemo, ja, kaj pa je treba? Najprej očisti sebe. Ne glej, ne sodi drugega. Če sodi drugega, boš ti sojen. Sodi sebe. Išči pot do sebe in reči, brez dostojanstva nisem vreden, da tukaj govorim, pa se tukaj počutim srečen. Ja, boste rekli, ja, a smo prišli na pridgo? To ni pridga. To je edino, kar je, poglejte, otroke imamo. In te otroke smo zanemarili. Gledali smo, da smo ugajali njihovim težnjam, željam. Razvadili smo jih do toliko, da ne cenijo več, da je za življenje, za žličko, ki jo dobi, treba nekaj narediti. Ne poznajo niti higiene osnove življenja, nič, nič, nič. Pa se poprašamo, kako da ti ljudje so tako brezbrižni? Lahko že kradejo, ubijajo, delajo, krčijo. Pravimo, naši otroci so zdaj nič vredni. Mi smo tisti, ki smo jih naredili. Mi z svojim vzrokom pa pravim, pa ja, jaz nimam otroka. Da, da.
otroke v tebi. Kaj ti, mi smo vsi Božji otroci. In če gledamo, kaj pa rabimo potem, da bomo Božji otroci? Božje čutenje, Božjo ljubezen. Ljubezen, ljubezen, ljubezen. In če bomo ljubezen ustvarjali, bomo tudi najdel pot do tistega, kar zdaj samo sanjamo, pot do sreče. Brez ljubezni jo ni. Ampak če bomo imeli pa to ljubezen do materialnih dobrin, bomo samo se pogrezali. Zgubili bomo vse, kar smo prinesli v to življenje. Pravimo, Oleg, daj nam povedati neko radostno stvar. To je najbolj radostna stvar. Da sem vam povedal, da je to kompas našega življenja. Marsikdo sploh ne ve, da obstoja kompas. Mala škatlica, v kateri je magnetna igla, ki pokaže sever, jug, vzhod, zahod. A imamo mi za sebe tak kompas. Se ne ločimo, kaj je prav in kaj narobe. Veste, mornar, ki ne pozna kompasa, se bo na odprtem morju zgubil. Pa ne zaradi tega, ker nima tega znanja. Zaradi tega, ker nima tega inštrumenta. Ta inštrument je v nam. Naš kompas je v nami. Jaz sem sam, ko sem to bral, sem rekel, da se bom pa učil za kompas. Ne rabiš nič. Sebe. Ko sem sebi sugeriral, da moram vedeti, kje je sever, kje je jug, kje je vzhod in zahod, sem vzel kaj? Sebe in sem se umiril pa v gozdu. Nisem vedel, kje je, da to ne uno. Nisem samo rekel, kje je sever. Ampak to nisem naredil za razumno. Zdaj pa drugi, ki pa to ne verjame, pa tega ne bomo mogli doseči. Kajti mi moramo imeti v sebi notranjo vero v sebe. Nič ne bo delovalo. Nobena pojmovito zdravljenja. Vsak sebe lahko zdravi. Toda z vero, da je to on omogoči. On mora verjeti. Pa bo še rekel, kako pa rako. Veste, rakovi bolniki, imamo bolnike raka, ki sam jabra. Imamo pa rakove bolnike, ki je to sprejel in je vedel, da nam se zadne. To se je moralo storiti. Ker to je čisto prirodna stvar. V takem vzdušju, v takem jutranji neharmoniji, v takem življenju, mora biti neka določena investicija pokvarjenosti, poškodba, takoli že. In to je rak. Danes je redek, ki ta rak ne more spodnati. Rak je v nam, vsi smo rakovi. Ker nismo zadovoljni s seboj. In s tem, ker nisi zadovoljni s seboj, ne daješ svojim celicam energijo, ki jo rabijo, brez katere ni moč, da preživljamo zdravo kondicijo s telesa. Mi smo tisti. No, ne bom rekel, da mora biti zdravstvena indicija, da imaš rak. Rak je v našem srcu. Rak je v našem miselnem svetu. Mi moramo vedeti, če hočem biti zdrav, moram biti srečen. Srečen pa bom, če bom videl tudi tebe srečnega. Če bom tudi tebi dajal notranjo sočutno obliko pomoči. Ta pomoč je danes. Karitas, to je zemljska struktura. Ob Karitasu se lahko rečemo veliko pomagamo. Veliki pomogati ob Karitasu. Moramo pa tudi to vidati. To je tudi zopet ena vrsta sposobnosti, kako dočarati ne delo v žep. Dobro, zdaj bomo še kaj povijali. Ja, zdaj, mogoče majci. Veste, ja, glede tega, kaj pravi, ja bom pomrl. Rojstvo in smrt je neizogibna oblika našega življenja. To moramo sprejeti vase. Mi moramo vedeti, da na vse zadnje rojstvo in smrt je najvišja oblika daru, kar smo jo sprejeli na tem planetu. Od teh naših božanstv.
Кашно божанство паса. Бога ми сами в себе устваримо. Ми смо всі богови. Ампак з озиром на то, да смо па неактивни, смо па мртви богови. Бог заживи в тренутку своєї деявності. Ти маєш ляко ще толіко доброго в себе. Чи ти сто не даєш, си мертв Бог. Тако, на дебо ми ще мене прийшли. Но, гляді реінкарнація. Ви знаєте, реінкарнація є була нам предвойно непознана. Ми смо всі вірили, да є ено живлення, за тістим живленням потім судьба, твій дел і греш. Ай, у небеса, чи си дав дост тим, ки небеса пропагирає. Ай, бо шо у віце, не бо ще змера в кремплих можності і здраве. Ай, бо пекло. Послі па єдин чоловік пале упрашує, реку, яка я смо ми пред судним трибуналом прийшли у живлення. Пако, небеса і віце со нам. Чи не си задоволен живленню, си у пеклу. Чи си сречен, си у небесі. Чи си па на робі, си па паш на вицах. Чи се слаб почудеш у закону, си у вицах. Ні си не у пеклу, не у раю, а пак у вицах. Кай па со вице? Вице со шола, в катерих облікуєш живлення, ти мора постати нормально за пот у небеса. Усак до сання о срічі. Сріча со небеса. І зде прашамо, якашно релігію панеєм сиємним. Веди некай. Ніч не случайно на тим свету. Усе є одреєно. І ти взамі усуду в своє роки, а й не дає тисто, да бо на поті тега живлення, ки одреєно, задоволено. То є от тебе відвісно. Ось реку, я па німам фінансних средств. Не, не, не. З фінансом нікар не рачунай, да бош добив срічу. Кер та сріча, ки є, є прозапро тако мізерна, мала, а доволь велика, да ти світі в серцю. Но, добре, зай бомо поглядати, що гляді, сам імів нікай за вас. Я. Вісте? Маше дощ нискав. Я є тебе нам прашу, кому вже зміни. Просто не дає припом. Не, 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 хвала ліпо. Пом паніху. Бом, а пак зараз тебе. Віж, ми вимо нікай. Кай є в чоловіку настало, да я зачав вір'єти, кер разум му ні знав відговор дати. Многі люди си спрашує, кай є Бог? Ін га іще цел живлення. Кай па є Бог? Бог є любезен. Кай па є любезен? Любезен є Бог. Потім па не іще обліке розлаги вече, кер та є доволь за нормального чоловіка. За енега, ти се па баха за своїм разумом. Та бо па Бога знав у всех обліках, закай, кер пред нашу цивілізацію со живела божанство, і то кашна божанство. Божанство со нардила найвече зла, найкрутеше войне со бле свете войне. Познайте мало згодовина. І че гледамо, Бог не раби войне. Любезн не раби войне. Če je Bog ljubezen, potem moramo vedeti, kakšen odnos moramo imeti do sveta. No, zdaj, če gledamo tako, ljudje v strahu, v razvoju nizkega uma, smo si ustvarili bogove. Ti bogovi so nam bili na poti razvoja delno v pomoč, ker smo slepo verjeli. Zdaj pa smo že prišli v stanje, da imaš računalnik, ene in druge, gre, tisoč vprašanj, ki bih imel prej neznanih, lahko zdaj izveš. In spozna nekaj, da on pravzaprav Boga ne rabi, ker je on v duši Bog, če je aktivn in pošten in ljubeč. Če pa tega ni, je pa Satan.
In danes imamo 90% človeštva v formi satanizma. Kaj pa rabimo? Novega Boga? Ne. Človeka ozavestiti, kaj je Bog. Bog je ljubezen. In ta ljubezen se mora gojiti v tebi. Zato rabiš čas spremembe velike. Ljudje, kateri so oboroženi z materialnim miselnim svetom, te trpijo. Ker vse, kar ima, bo moral tle pustiti. Kaj pa tisti, ki je duhovno srečen? Ta pa nosi s sabo. Iz enega življenja v drugo. In se dopolnjuje. Pa je kakšna garancija? Je. Ljubeči človek ne sprašuje. Ljubeči človek dela. Tisti, ki pa materialno usmerjen, pa išče ključ, ki ga ni. Ker ključ je v njemu, ko dozori. No, toliko v kratkem bomo doživeli novo leto. Kaj naj v novo leto prinesemo? Poiščite ključ svoje ljubezni, svojega delovanja. Bodite radostni, da ste v tem času, ko imate priliko dobiti informacije, kakšne so resnično osupljive. Vse ljudje pravi, je to mogoče, da so v času, ko bo svet dobil novo energetsko polje, da v tem svetu živimo. To je vse, kar sem hotel povedati. Hvala. Sam ne ponavljati, prosim. Bolek? No. Ti si dal pripombo, jaz sem dal. Sem videl. Ping-pong je tako. Meči, pa boš dobil. Bolek, gre ponovat če, zato sem dal pomno, da bo že 8 ura. In jasno, da to niti ni prijateljsko, niti družno, niti kaj je tako. Ampak gre za to, da pravzaprav šok direkt, či več pogledal. In, v dveh urah se pravzaprav to skoraj ne da, kaj ste vse povedali, pa vse pokazali, pa vse naresti. Zdaj, čas je dragocen. Kaj pa to čas? Čas je ta trenutek, vedno smo do trenutka. Vedno je trenutek. Bil je in bo. Vedno smo v trenutku. Zdaj pa, a si to zamislimo v času, kaj bomo naredili, kaj bomo naredili, možno bomo žali. To se pravi, to ni tisto, kar je trenutek. Trenutek je kaj je tukaj? Jaz se nahajam tukaj. Zdaj je ta trenutek. In ko se zavedamo tega trenutka, smo brez misli. Čim pa pride misel, je pa poseganje nazaj ali pa planiranje za naprej. In čim je misel za nazaj, ali pa za naprej, je vedno bolečina. Ne bo to še tako lepa misel, kako bo, ampak to je še nekje v prihodnosti. To pa ni realno. Ko bomo tam, v tistem trenutku, bo. Ampak zdaj smo tukaj. In gre za to, kako smo prišli v ta trenutek. Jaz sem vas učil preko dihanja. Preko dihanja, to je najlažji način. To je drugi način, kako pridemo v ta trenutek. Lahko pridemo v trenutek tudi skozi bolezen, skozi bolečino. Če te zob boli, kako je vsak trenutek dolg?
kako se zavedaš, da je ta trenutek bolečina. Če te kaj skrbi, skrbi te zaradi tega, ker si, ker se za nekaj bojiš. Ali se bojiš, da največ, ki se bojiš mimo za življenje. Ali za svoje, ali za drugo. Ali za materijal. Za karkoli se bojimo, je to strah. Strah nas pravzaprav potiska v nižjo energijo. In ta nižja energija nas pahne v nezavedno. Takrat se ne zavedamo sebe. Samo v trenutku, ko smo oljete razlago, kako pridemo v alfa stanje. Alfa stanje je pravzaprav točka, ta trenutek. Smo brez misli. In ko smo brez misli, smo pravzaprav lahko prisotni šele v čustvenem svetu. Čustveni svet je pa svet, ki ima posebno inteligenco. Ta svet, ne bo to jeza, ne bo to strah, ne bo to žalost, nastaje skozi celo življenje. Te tri stvari so bistvene. Ko nas obsedajo, nas skrbijo. Potresamo se pa samo tako, da smo v sebi. Če nam uspe, da smo v sebi, zginejo strahovi, zginejo skrbi, zginejo tudi žalost. Nič ni narobe, če vas je strah. Nič ni narobe, če ste žalosten. Nič ni narobe, če ste jezni. Ampak to je nezavedno stanje. Zaveda se, da smo tukaj, zdaj. Veste, vse, kar se nam zgodi, vse, kar se nam zgodi, je prav. Je prav včasih zelo krudo. Mislimo, meni se mora to zgoditi. Ja, prav meni se mora to. Zakaj? Ker nisem razumel upozoril, ko sem jih imel v prejšnjih v prejšnjih trenutkih, v prejšnjih časov, si bil pozorjen, na, zdaj pa na boju. Ali te je bil tolik strah, da si je realiziral, ali si pa to rabil ta poduk. Pa ne bo to za nesreče, ne bo to za bolezni, ne bo to za karkoli. Vse si pravzaprav sami pripričamo. Sami si pripričamo, ker nas je strah. In strah deluje tako, da se realizira. Ker pamet se boji. Duša pa temu sledi. In namera se uresniči. To si delamo sami. Delamo si pa zato, da dobimo šolo. Vsak od nas je v živo sigurno že slabi trenutek. Vsak od nas je pa tudi že okusil srečo. To
še vemo, kako se, kako se počutimo, če smo srečeni. In točno vemo, kako je, če smo žalosten ali pa nesrečen. Ali pa jezen. Te občutke vzbudi pravzaprav naša misel. Kadar smo ogroženi, nas je strah. Ali pa odreagiramo tako, da smo jezni. Ali z jezo, ali pa strahom. Ali pa žalost. Vse tri stvari so ista zadeva. Povzročitelje misel. In ko treniramo oddih in dih, prihajamo v brezmiselno stanje. To bolečinsko jedro, ko ga imamo v sebi, ko je žalost, ko je jeza, ko je zamera, ko je občutek nemoči, to povzroči misel. Ustaviti ta čustva se pa ne da izmislijo. Samo s pomiritvijo, da gremo v sebe. In to vi obvladate, to vas ne bom učil. Danes je dan, ko pravzaprav smo 12. In so pomiritvije, pravzaprav najmožnejše. In bomo in širi v meditacijo, ko bomo pravzaprav poskusili dobiti svetlobo luč v sebi. To bomo meditirati tam 10-15 minut. In danes se pravzaprav pred planet nabit s to energijo. Imamo možnost, zato sem krznu, ker se tako vglasu kot moj. Veste, imamo možnost, da sodelujemo v današnjem dnevu pravzaprav veliko populacije se udeležuje meditacije. Da bi nekako zaznali novo luč. Bomo poskušati? Isto, kot smo dihali, bodimo popolnoma sproščeni, vdihnemo, sprejemamo vdih, kaj čutim, ko vdihnem, kaj čutim, ko vdihnem. In enostavno, ne mislimo na nič, samo meditiramo.
Če je bilo samo sakresničko, je to nova svetlava v nami dva. Meditirajte. Ne bojte se, ena večer. Ena večer ja bo samo dvih zavesti. Nadaljaj, da je bilo se značilo. Gre za dvih naše zavesti. Budite miren, sprejemite vse, kar se bo dogajalo. Bodite pozorni. Budite pozorni. Budite v sebi. Če bodite v sebi, se vam ne bo zgodilo nič. Mi imamo možgane. Imamo tudi srce. Чувства. В нас есть божество. В нас есть Бог. Бог все продал сквозь нас и жарило сквозь нас живи. Мы смо одраз Бога. И в всяком от нас есть девчик Бога. Та дечек вам гарантира, да е най-больше, да всяк тренутък, кога преживимо най-больше, да може да приятне покрива. Приятне покрива, да сме в тренутку попала. Да се мине. Не се вам замолим. Življenje je večno. To obliko, ko imamo dovoljno, se lahko predstavimo v višjo zavedanje. Zato se mi zbiramo. Da smo se to učili. Da nam bo to lažje, ko bo ta trenutek nastopil. A bo to 21, a bo to čez en mesec, ali to čez 3 mesta, da bi prišli. Nekoljte se, mi se nismo ljudi slučajni. Šli smo na svet za to, da imamo svojo funkcijo za odbirati. In bi bilo škoda, da ne bi to skoristili. Ko rečemo, mislimo se v srce, potimo v srcu. V srcu je svetlono, v srcu je ljubile. Kako pa to ne rečemo? Kako pa ne rečemo to, da ne bomo mislili z možnami, da bomo v srcu. Srce je stokrat močnejši energetsko možgano. Čeprav misel je zelo močna, lahko mi z mislijo predstavljamo predmete, lahko delamo ne vem kaj. Ampak srce ima tokrat močnejšo energijo. To si lahko tudi ogledate na internetu. Lahko pokažem tako, recimo, je stokrat močnejša energija od možnjaka. Kako pa pridemo na to? Jaz pa mi čisto enostavno potrebno. Možnjani, to so miselne tvorbe in si predstavljamo kot dvorano, kot je polhna, rečemo, ne je realna knjižnica, ampak imamo police polne knjige. V
vse znanje imamo v teh knjigah. Imamo internet, imamo CD-je, imamo vse pripomočke, da lahko bolj pravilno, boljše mislimo, dobimo boljše informacije. To je, recimo, da mislimo, da je to kakrcova, kot je to je. In je vse obloženo. Za ti samimi pripomočki za, za boljše mišljenje. Na koncu, na koncu je pa to povrata. Dobro, da gremo. Gremo po hodniku, koji je vječi dolg. Mi se zopet vrata. Odpremo. In tukaj je čista svetlo. Stopno. Iz CD-ji, iz vsemi pripomočki, ki si jih posilizujemo, da bolj še razmišljamo. Potem bomo še po pohodniku, da to so. No, in gledamo se. Prosti se. Thank you.
pot od možgana do srca je samo 5-10 cm. Ta pot. In vendar je to težko. Več je to ponovno. Pridete do srčna črka. Da lahko potem to začutite. Vse, ko smo vzgajali, Smo v srčni čak. Smo v tem, smo v tem. Smo v ljubim. Vse, kar delate, delate ljubim. Hrano, ko jo žijete, Dajte jo posvetiti. Ali se, če primerjam recimo hrano, pa voda. Voda je čist nekaj običajnega. To sploh ni nič posebnega. Ampak vendar. Voda, če smo ženje, je kozarc vode. Tako izredno dobro zadeva. Kolega je šel v Saharo, posadil so ga na kasnije, na kamere, in so šli v Saharo. Drugi dan je bil tako žen, pojavili so se beduini, Niso prinesli vode. To je rekel, da mu prodajo drogo. In dokler ni droge kupo, niso da kudati. Ampak kako je tako značilo droga? To je tako dragocina. In če jo poslušam, doma spiti tako, da je to tako, v cerki imajo hostijo, približno tako spiti vada. Naše telo je 3/4. Vlada je pravzaprav tista, a ne, ko je pravzaprav čudežna. In voda je element, ko vsebuje Ne samo spomin. Voda je tudi misleča stvar. Ona se zapomni. Zato ravnajte vodo čim boljše. Posvetite kozarc vode, spite doma, koliko da je to lečenje. In potem pa, ko boste začeli delati, karkoli boste delati, vzemite si čas, mi se vam ne mudi. Tisto stvar, ko delate, opravite lepo. Slika nekaj predstavlja, ampak kako ne slika. Temo se vidi. Kolo je na sliko, ne gre samo za to. Gre za to, a je vložil noter tisto stvar, ko je čutil, ko je vjetil za prav, hotel prizoriti. Kolo je na sliko. In lahko doma v čiste kopalnice, lepo počasi, Vidite, kako vam bo to prijeti, kako vam bo to lepo delo. To delo je potem kot molitev. To se vam nasmini, neč molitev. In bote lepo vsako stvar.
zato, da se maj primemo za roke, pa da danes zapojemo om. To je najvišja možnost. Smo zato?